Na šolskem koledarju pa so naslednji teden označene počitnice. Mladi tako že obiskujete okrašena mesta, kjer pripravljajo praznični program prav za vas. Mi smo se odpravili na Štajersko, v pravljično deželo. Živjo Neža, kako je v Celju? Zdravo, infodromovci. Ja, tukaj v Celju je zares lepo in lesketajoče, ampak tudi hladno, kar pa ne moti številnih obiskovalcev, pa gospe Božičkove, Božička, snežakov, palčic in vil, tako belih kot zlatih, ki otrokom vsak dan pripovedujejo pravljice. In ena je že tukaj ob meni. Živjo, kakšno sporočilo prinašate vsako leto v Celje? Pravlične vile vsako leto otroke razveseljujemo in povemo svoje zgodbe, kako je prijateljstvo ter iskreno prijateljstvo in ljubezen zares pomembno. Kako se morajo obnašati, da morajo obogati svoje starše tudi seveda in kako biti zares zasmejan. Hvala. In to sporočilo vsak dan posluša zares veliko otrok, ki pa niso samo obiskovalci, ampak so tudi soustvarjalci programa. Učenci okoliških osnovnih šol tako nastopijo na pravličnem odru in tokrat ga je zasedel zborček druge osnovne šole Celje in osnovne šole Hudinja. Mladi lahko rajajo s pravličnimi junaki vsak dan kar dvakrat, med 10. in 12. uro ter zvečer med 17. in 19. uro. Naslednji teden v pravlično deželo prihaja še Dedek Mraz, ki bo mlade obiskovalce pospremil leto 2018. Vrhunec in obenem zaključek pravlične dežele bo namreč veliko otroško silvestrovanje, ki bo 31. decembra, trajalo pa bo kar od 10. do 13. ure. Ampak to ni edino prizorišče v Celju, ki vabi, tudi Hermana v Brloku muzeju novejše zgodovine Celje med počitnicami mladim pripravlja kup počitniških delavnic, med drugim izdelovanje silvestrskega svečnika. Kaj vse boste infodromovci počeli med počitnicami, pa smo vprašali tudi mlade tukaj v pravlični deželi. Jaz kar predlagam, da pogledamo infogram. Seveda, samo še tole. Na naši spletni strani smo zbrali številne počitniške dejavnosti, ki se jih lahko udeležite zdaj, ko vam ne bo treba v šolo. Klik, klik, zdaj pa infogram.